Ta podpis pogodbe za novo gradnjo oziroma premestitev osnovne šole Ane Gale na novo lokacijo je izredno, izredno pomembna. Sicer finančno zelo zahtevna, so investira sam projekt tudi Republika Slovenija, Ministrstvo za šolstvo in Ekosklad Republike Slovenije. Večino sredstev pa prispeva občinski proračun občine Sevnica. Nekako več kot dve tretjini, 1 100 000 evrov Ministrstvo za šolstvo in dobrih 300 000 evrov Ekosklad Republike Slovenije. Sama predstavitev te osnovne šole je nekako usklajena oziroma bila opredeljena v strategiji razvoja predšolske in šolske dejavnosti v občini Sevnica, ki je bila v letu 2020 tudi potrjena na občinskem svetu in je nekako celovito razreševala razvoj predšolske in šolske vzgoje v občini Sevnica. No, z projektno dokumentacijo, najprej z idejno zasnovo v letu 2021 in sedaj v letu 2022 z gradbenim dovoljenjem smo dosegli tudi sredstva za sofinanciranje strani Ministrstva za šolstvo in uskladili projekt tako med osnovno šolo Ane Gale, osnovno šolo Sevnica in vrtcem Sevnica. Investicija se dotika vseh treh zavodov. Osnovna šola Ana Gale, ki se preseli na novo lokacijo v nove prostore. Osnovna šola Sevnica pridobi pomožne prostore, predvsem pri kuhinji in ostalih potrebnih objektih. Vrtec pa se umakne tej osnovni šoli z štirimi oddelki, dva ostaneta na tej lokaciji, kjer jih je bilo do sedaj šest in zagotavljamo na drugih lokacijah ta prostor. Sama investicija bo tekla tako v letih 2022, 2023 in 2024, da bo nekako selitev je predvidena v prvi polovici leta 2024, ki se jo vsi že zelo veselimo. Potrebe v osnovni šoli Ana Gale so zelo velike. Ta osnovna šola ni bila namensko grajena, gre za meščansko vilo, v kateri so bile različne dejavnosti in je nekako po sili razmer v preteklosti postala taka šola. Z novo namensko gradnjo pa zagotavljamo možnost za izvajanje programov v skladu s sodobnimi principi, s sodobnimi pristopi. In verjamem, da bomo to dosegli tako, kot je načrtovano v načrtovanih rokih.